V torek 4. junija so v prostorih Inštituta za celulozo in papir v Ljubljani slovesno otvorili posodobljen center za karakterizacijo in funkcionalizacijo vlakninskih materialov, ki predstavljajo pomembno raziskovalno enoto v skupni infrastrukturi projekta InnoRenew. Dogodka ob zaključni investiciji v specializirano raziskovalno opremo za celostno preučevanje vlakninskih materialov se je udeležil tudi minister za izobraževanje, znanost in šport, dr. Jernej Pikalo, ki je izpostavil pomembnost te pridobitve. To je seveda velika pridobitev za Inštitut za celulozo in papir, kajti skoraj od 60 let ni bilo take investicije. Jaz mislim, da je pomembno, zato da v Sloveniji vlagamo v raziskovalno infrastrukturo, kajti to je edini način in še ta inštitut posebej, ki je znan po sodelovanju z industrijo, da zadeve potegnemo naprej. Zaradi tega sem vesel, zato ker bo lahko od tega in inštitut in industrija imela mnoge dobrobiti in obenem seveda tudi vsi mi, kajti povezujejo se raziskovalni resursi, povezujejo se inštituti, univerze in drugi deležniki in podjetja, tako da res sami plusi danes. Dragocene naložbe, ki je edinstvena v Sloveniji, se zaveda tudi direktorica zasebnega neprofitnega zavoda magistra Mateja Mešelj. Skupno je bila investicija vredna 1.250.000 evrov, od tega smo pridobili nepovratna sredstva sofinanciranja Ministrstva za znanost v višini 750.000 evrov. Ostalo so naši lastni viri. S to novo opremo lahko inštitut zdaj res konkurenčno ponuja storitve in znanje vsem različnim industrijam, ki vstopajo na to področje bioosnovanih materialov. Naša oprema nam zdaj omogoča tako, da razvijamo celoten proces od razklopa biomase, pridobivanja celuloze in koristnih spojin do razvoja končnih produktov. Istočasno, ker imamo tudi pilotno opremo, pa lahko podjetja podpiramo z industrijskim testiranjem od ideje do prototipa. Generalni direktor Direktorata za znanost, dr. Tomaž Boh, pa je poudaril pomen prvega oprijemljivega dosežka projekta InnoRenew, v okviru katerega bo raziskovalna oprema na voljo tudi študentom. ICP je za to svojo investicijo, prvo večjo investicijo v kontekstu projekta InnoRenew, prebil let tudi v tem investicijskem smislu sodelovanja z našim ministrstvom. Kajti sam projekt InnoRenew je zastavljen za velikega števila investicij, ki sama vsaka zase predstavlja svojo zgodbo. Da ta oprema, ki jo dobivajo z današnjim dnem, uspešno pač je v uporabi in jo uporabljajo tudi študentje. Skratka, da je ne samo v raziskovalnem kontekstu, ampak tudi v študijskem kontekstu pač uporabljena kar se da široko. In z tega vidika vidimo mi pomembno družbeno funkcijo tovrstne naložbe, kot jo imamo danes. Tudi vodja projekta in direktorica raziskovalnega inštituta InnoRenew, izredna profesorica dr. Andreja Kutnar, navdušenja ni skrivala, napovedala pa je tudi že nove izzive. Danes je za InnoRenew projekt zelo pomemben dan, saj smo uradno odprli prvi center oziroma izboljšan center za vlakninske materiale, ki so pomembni del pri preučevanju in razvoju novih produktov iz obnovljivih materialov. Posebej me veseli, da je današnjega dne veselo tudi ministrstvo, ki se je udeležilo dogodka, tudi vsi partnerji konzorcija InnoRenew, vključno z našim advanced partnerjem iz Nemčije, so prisostvovali dogodku, tako da se že veselim naslednjih, in sicer bo naslednji na Zavodu za varstvo kulturne dediščine, kjer pa si bomo pogledali, kako InnoRenew nadgrajuje raziskovanje na področju kulturne dediščine. Prispevek zaključujemo z mislimi ministra dr. Pikala, ki je dejal, da bodo prav okoljske in trajnostne spremembe ključnega pomena v vseh politikah in kot take tudi način življenja v prihodnosti.